Javni zavod Kozjanski park je zelo ponosen, da smo bili povabljeni v projekt Doživi kapele. Predvsem zato, ker je za nas to zelo pomembno, ker tukaj v tem prostoru, čeprav to ni zavarovano območje Kozjanskega parka, smo prisotni že od leta 2020, ko smo pričeli izvajati en večji live projekt, ko smo prepoznali oziroma tudi naša država in tudi mi kot park, ki smo vezani na to, da varujemo naravo, da imate tukaj res izjemno naravno dediščino in to je zavarovano območje, se pravi park Jovsi. Zavarovano tudi s strani Evropske unije kot Natura 2000 območje Dobrava Jovsi in s strani naše države kot naravna vrednota državnega pomena. Se pravi, ima to območje več naravovarstvenih statusov, ki zahtevajo res najboljšo obravnavo in mi kot Kozjanski park smo dolžni, da upravljamo z naravo kar se da najbolj optimalno in zato so tudi projekti, katere že izvajamo. Tako da v tem, če se dotaknem tega konkretnega projekta, zaradi katerega je danes ta dogodek, sodelujemo bolj ali manj z mehkimi vsebinami, da bomo izobraževali vodnike in izvajali naravovarstvene oziroma izobraževalne delavnice, kar smo že tudi v preteklosti počeli, in seveda bomo to znanje, ki imamo, in reference z veseljem predali tudi naprej, predvsem lokalni skupnosti, in da bomo se tudi malo bolj spoznali in povezali. Bi se pa dotaknila tudi mogoče tega projekta, ki sem ga že omenila, Life Amphicoon, ko smo leta 2020 pridobili že nekaj zemljišč, konkretno 15 hektarjev na območju naravnega spomenika Jovsi, s katerimi upravljamo, predvsem z namenom ohranjanja dvoživk. Projekt se bo letošnje leto končal in ne glede na to, da se bo končal, smo že v izvajanju in kako bi rekla, v fazi podpisa pogodbe večjega projekta, s katerim sodelujemo z občino Brežice, ki nam je zelo pomemben partner, to je projekt Natura Kozjansko v okviru programa evropske kohezije. Projekt je vreden okrog 7 milijonov 800. To je eden največjih projektov v Kozjanskem parku, ki ga bomo izvajali, in tukaj na tem mestu mogoče ne bi preveč povedala o tem projektu, ko bo odločba o podpori in ko bo pogodba o sofinanciranju, bomo tudi mi v medije skupaj z občino in ostalimi partnerji vas seznanili s konkretnimi aktivnostmi, ampak vseeno mi projekt že izvajamo, smo že zaposlili 7 ljudi na projektu v zavodu in lahko povem, da bomo z naravnim spomenikom Jovsi pričeli z obnovo habitatov, predvsem mokrotnih travnikov. Tukaj bojo konkretni naravovarstveni ukrepi za obnovo zaraščenih, zapuščenih površin, ki jih bomo seveda obnovili za pomembne vrste, ki tukaj živijo, ki obstajajo za pomembne habitate, in sem prepričana, da bomo skupaj z občino Brežice in z ostalimi projektnimi partnerji ta projekt do leta 2029 tudi transparentno in dobro izvedli. Bi pa mogoče se tudi dotaknila, da projekt naslavlja tudi samo investicijo, to je ta objekt, v katerem se nahajamo, in tukaj bo tudi občina Brežice v projektu obnovila del prostorov, ampak kot sem že omenila, več o tem, ko bo pogodba podpisana. Hvala lepa za besedo. Radio